Gledalke in gledalci, prijazno pozdravljeni iz studija VTV vaše televizije Velenje. Za vas smo pripravili torkov VTV magazin, preverimo najprej napovednik. Britansko-slovenska gospodarska zbornica je bila pobudnica za izvedbo okrogle mize Razvoj Savinjsko-Šaleške regije v luči globalnih trendov, ki je bila v petek v Velenju. Dogodek je Britansko-slovenska gospodarska zbornica pripravila v sodelovanju z Ministrstvom za gospodarski razvoj in tehnologijo, Mestno občino Velenje, Savinjsko-Šaleško gospodarsko zbornico in Saša inkubatorjem. Udeležence je najprej nagovorila veleposlanica Združenega kraljestva v Sloveniji, njena ekscelenca Sophie Honey. Čestitala je Velenčanom za 60-letnico in bila iskreno navdušena nad Pikinim festivalom, ki ga je leto svojima otrokoma obiskala kar dvakrat. Zatem so udeleženci dogodka v Vili Bianchi v Velenju najprej prisluhnili primerom dobrih praks ob zapiranju premogovnikov v Združenem kraljestvu. Najprej me je nekoliko potolažilo mnenje veleposlanice, britanske veleposlanice v Sloveniji, ki je dejala, da je v premogovniških revirjih Velike Britanije danes ponudba delovnih mest veliko večja, kot je bila pred 25 leti, ko so premogovniki še aktivno delovali. Ja, to je zagotovo zelo pomembno in ohrabrujoče, tudi ko razmišljamo o prestrukturiranju Savinjsko-Šaleške regije in ko razmišljamo o izdelavi oziroma o zakonu o zapiranju premogovnika. Ob ogledu primerov dobrih praks v britanskih podjetjih, ki so predstavila preoblikovanje, transformacijo okoli po zaprtju rudnikov, so si bili udeleženci edini, da je bilo v Velenju na tem področju že marsikaj narejenega. Takšne izmenjave mnenj, kot smo jim danes priča, so vsekakor zelo dobre. To predstavljene so pozitivne izkušnje angleških premogovnikov oziroma okolij in lepo so bili predstavljeni tudi efekti. Čeprav na drugi strani ugotavljam, da tako kot so oni predstavljali dosežke, je v Velenju veliko tega že narejenega. In prav vsi udeleženci okrogle mize z naslovom Razvoj Savinjsko-Šaleške regije v luči globalnih trendov so poudarjali, da morajo biti vse odločitve, tako glede zapiranja premogovnika Velenje in prihodnje usmeritve termoelektrarne Šoštanj, kot tudi glede izvoza slovenskih podjetij, strokovne in ne politične. Mi smo se, bom rekel, kar zelo zgodaj zavedali, da bo rudarjenja tukaj nekoč konec, da bo potrebno za seboj pustiti urejeno, ekološko, prostorsko sanirano področje in da bo potrebno najti tudi nadomestna delovna mesta. V Sloveniji imamo veliko primerov slabe prakse, RTH, Zagorje, tudi Mežica, tudi Idrija, tudi Črna pri Kaolino, še bi lahko našteval, ko so bile sprejete z odločitve o zapiranju zelo na hitro, tudi trg ni bil dolgoročno naštudiran, zato take odločitve, kot so bile, niso bile dobre in posledice nestrokovnih odločitev, tu se jaz strinjam, da so bile politične odločitve od zadaj, in niso bile strokovne, občutijo prebivalci vseh teh mest, vseh teh regij še danes. Po besedah direktorja premogovnika Velenja magistra Ludvika Goloba je kljub napovedanemu zapiranju premogovnika Velenje prihodnost svetla in predvsem v njihovih rokah, če ne bo nespametnih političnih odločitev.
Prav tako ima dobre načrte za uspešen razvoj termoelektrarne Šoštanj, je prepričan njen direktor Mitja Tašler. Pomembno je, da se stvari začenjajo dogajati pravočasno. 25 let je danes omenilo kar veliko ljudi na tem po svetu. 25 do 30 let je realna doba, posebej, če govorimo o dveh zadevah, ki sta med seboj neodvisni, pa kljub temu zelo povezani. Če govorimo o prestrukturiranju regije, če govorimo o idejah, kaj naj se pa zdaj tu dogaja v tem prostoru v naslednjih letih in kako se tega lotiti. In na drugi strani, če govorimo o zakonu o zapiranju premogovnika, ki pa je eno drugo poglavje, pa vendar zelo, zelo močno povezano s tem, kaj bo v tu, kaj se bo tu dogajalo v prihodnje in kaj pravzaprav se bo zgodilo z ljudmi, ki so še vedno na premogovniku zaposleni in bo na vse zadnje še naslednjih 30 ali 25 ali 40 let, saj ne vem, kako dolgo bo še premogovnik deloval. V Šaleški dolini so prepričani, da bo Saša regija tudi v prihodnje ostala pomembna energetska lokacija. Konec koncev imamo termoelektrarno Šoštanj, ki bo tudi potem, ko premoga več tukaj ne bo, kar sem prepričan, ostala energetska lokacija, da bo tudi v bodoče se tam proizvajala električna energija. Seveda danes je pa pomembno predvsem to, da se odločimo in da sprejmemo vse izzive, ki so pred nami vezane na prestrukturiranje naše doline. Konec koncev vedno glasneje se govori, da premogovnik Velenje se bo čez dve ali pa 30 leti zaprlo in seveda moramo vsi skupaj z tvorno politiko, tvornim dialogom, tako na ravni države, kot seveda tudi lokalne skupnosti, iskati ustrezne rešitve in da bomo kar se da dobro tudi pripravljeni na prihodnost. So pa sodelujoči na okrogli mizi spregovorili tudi o izvozu slovenskih podjetij, razvoju turizma in se dotaknili še Brexita ter njegovega vpliva na britansko-slovenske odnose. V občini Podčetrtek imajo novo turistično zanimivost Emino tematsko pot. Idejno zasnovo zanjo so izdelali že leta 2010. Konec minulega tedna so novo pridobitev tudi uradno predali namenu. Začetek Emine tematske poti, ki je sestavni del Emine romarske poti, je na koncu vasi Pristava. Nato se vije do cerkve Svete Eme in se po slikoviti pokrajini spusti do Vonarskega jezera. Celotna trasa ta je dolga 2,6 km, na temu smo dodali še 400 metrov proti Sodni vasi. Večina tega dela, razen ta prvi del, je del kamniti, potem je prodnat in pa nadaljevanje pa gre za izredno veliko asfaltnih poti oziroma že kar cest, ki tudi ljudje uporabljajo kot ceste. V enem delu smo celo jo mogli narediti, zato ker ko smo imeli vse skozi težave z gramozom, tako da smo dodatno tudi zagotovili določena sredstva. Je kar nekaj postojan, kjer se vidi življenje Svete Eme, turistični utrip občine, tudi kulturne znamenitosti in kakšne druge znamenitosti še v naši okolici. Tako da rečem, da ena nadgradnja enega sistema, ki smo ga delali v letošnjem letu, ko smo naredili kar veliko poti z stolpom in tako dalje. In lahko rečem, da rezultat tega je tudi izredno veliko število gostov, ki jih imamo v letošnjem letu. Vrednost celotnega projekta je bila ocenjena na 175 tisoč evrov. Od tega bo Evropski kmetijski sklad za razvoj podeželja sofinanciral 70 tisoč. Partnerji v projektu, Turistično društvo Pristava pri Mestinju, Gospodarsko interesno združenje, Turizem Podčetrtek, Bistrica ob Sotli in Kozje, Osnovna šola Podčetrtek in Ljudska univerza Rogaška bodo dodali 100 tisoč evrov. Občina bo iz občinske blagajne zagotovila še 60 tisoč. Tako bo končna vrednost investicije znašala okoli 235 tisoč evrov. Take vrste doživeti oziroma neke nove turistične atrakcije, kot je stolp, pa recimo tudi ta Emina tematska pot, to je vedno dobrodošlo. Ne? Turizem raste, število prihodov raste in vedno gostje iščejo nekaj novega. Ne? Zato tudi širimo meje naše destinacije in zato tudi vedno znova se trudimo, da je neka nova atrakcija, kamor lahko gostje gredo.
V okviru projekta je nastal tudi kulinarični Emin meni, ki naj bi ga lokalni gostinski subjekti vključili v svojo ponudbo. Emin meni se je razvijal na 4 delavnicah. Prva se je izvedla v Rogaški Slatini, nato 2 v Šmarju pri Jelšah in zadnja, zaključna, kjer je meni že nekako bil dodelan, pa v Podčetrtku. Meni se je predstavil potem tudi lokalnim gostincem, kjer smo jim nekako pustili prosto pot, da se sami odločijo, ali bojo meni v celoti ali pa samo posamezne dele ponujali v svojih gostinskih ponudbah. Po mnenju ministra Zdravka Počivavška je za vsako turistično ponudbo pomembno, da imajo gostje v kraju, kjer dopustujejo, kaj videti in doživeti. Lejte, za vsako turistično ponudbo stacionarno je pomembno, da imajo gostje kaj početi. In tukaj po četrtku so bili znani že prej, da je bilo veliko dodatne ponudbe in tukaj je en del uspeha te turistične destinacije. In z rastjo obiska v Podčetrtku in okolici se potreba po takih dodatnih aktivnostih samo še veča in jaz jemljem to kot en pomemben kamenček v razvoju te turistične ponudbe. Pred kratkim smo pridobili ali pa letos smo odprli razgledni stolp, tukaj imamo tematsko pot. Skratka, v samem Podčetrtku in okolici, v vseh teh naših krajih je ogromno skritih biserov, ki jih moramo s takim in drugačnim pristopom na nek način narediti dostopne in pa atraktivne gostom. Jaz verjamem, da to je edina prava pot za to, da pridemo do, če tako rečem, pokritja za naš slovenski slogan, aktivna, zelena, zdrava destinacija za 5-zvezdična doživetja. Kot je bilo še slišati, ob odprtju Emine tematske poti se bomo morali prebivalci lokalnih skupnosti naučiti sobivati in srečevati s turisti, saj je turizem v Sloveniji še vedno v razcvetu. K temu bo zagotovo pripomogla tudi slovenska ljudska pesem, tokrat so jo predstavile vaške pevke iz Pristave. Županja občine Rečica ob Savinji Ana Rebernik je v petek gostila kolegice županje. Osrednja tema tokratnega srečanja župan so bili turistični izzivi. V Sloveniji je bilo na zadnjih lokalnih volitvah v 212 občinah izvoljenih 22 župan. Županje imajo svoj klub v okviru skupnosti občin Slovenije in se redno srečujejo. V petek so dan preživele na Rečici ob Savinji. Razlogov, da so takšna srečanja zelo pomembna, je več. To zaenkrat še ne, sicer da bi mi kolegice kaj pomagale, sem pa prepričana, da so ta srečanja zelo poučna, ker si izmenjujemo mnenja, ker se mečkon bolj poglobimo, kako se ostale občine razvijajo in seveda nek način druženja, ne, da se spoznamo, torej predvsem zaradi teh treh stvari. Še vedno se zelo malo žensk odloči kandidirati za županje. Jaz mislim, da se ženske težko odločajo za vstop v politiko, tiste mlajše predvsem iz družinskih razlogov, starejše pa mogoče tudi zato, ker se pač potrebno spopadati z vrsto problemov in če nisi mogoče dovolj samozavesten, dovolj močan, je pač si tej situaciji težko kos. Ampak glede na to, da se vse od leta 2010 stopnjuje število župan, mislim, da se bodo tudi na prihodnih volitvah več žensk odločilo za vstop v lokalno politiko, pa tudi ne nazadnje v državno politiko in to se mi zdi pač ključno, da spoznajo, kako pomemben je pravzaprav vstop v politični prostor, ker se mi zdi, da ženske nekako bolj zdravo razumsko razmišljamo o tem, mogoče kdaj tudi reagiramo bolj čustveno, kar ni narobe, pač pa je potrebno nekako povezati pamet z neko sočutnostjo do sočloveka in potem stvari lažje tečejo. Izvoljene županje se redno srečujejo. Ta srečanja so kar večkrat na leto, smo vsake nekaj mesecev se dobimo, zdijo se mi zelo pomembna, ne nazadnje tkemo prijateljske vezi, hkrati pa menjamo izkušnje ali pa kako dobro prakso, kar je zelo pomembno pri našem delu. Po ogledu Rečice, vrtca in nekaterih znamenitosti ter kampa Menine so se županje zbrale v Medgen borzi. Osrednja tema tokratnega srečanja so bili namreč turistični izzivi. O tem so po minutah, ki so si jih vzele za čaj, razpravljale skupaj s strokovnjakom z področja turizma Romanom Matkom.
Da, v nekem smislu imamo turizem zelo razvit. Zdaj smo šli pogledati, to je kamp Menina, ker je mnogo gostov. V preteklem letu je bilo recimo v slovenskem povprečju približno toliko, nekaj čez 73 tisoč gostov. Zdaj pa želim morda malenko se informirati tudi med kolegicami županjami, kako bi bilo, če bi za skupino ljudi, ki so starostniki v narekovaju, morda začeli načrtovati kako vejo turizma. Rečica ob Savinji je tak prijeten prostor, tule je kemp Menina, v katerega sama rada zahajam, je tak adrenalinski. Mislim, da imajo tukaj ponuditi. Ne nazadnje so že pokazali, recimo, kaj vse so z določenimi projekti že uspeli urediti, tako da se mi zdi, da so na pravi poti in samo nadaljevati je treba. Ideje je bilo veliko, zagotovo jih bodo županje v prihodnosti uresničile kar nekaj. Občina Dobrna je za pridobivanje evropskih sredstev prijavila projekt urejanja zdraviliškega parka Dobrna in bila na razpisu uspešna. Začetki zdraviliškega parka v Dobrni segajo približno v leto 1820, ko je bila zasajena Kostanjeva aleja. V naslednjih letih so v parku posadili drevesa in uredili parkovne nasade. Park je postal prepoznavni turistični biser občine Dobrna, ki poleti navdušuje z naravno svežino in hladom. Dobrna brez tega parka bi verjetno ne bila takšna, kot je pa tudi tako obiskovana ne strani turistov. To je v bistvu park, ki bo drugo leto imel 200-letnico. Prvotno nekako bila to povezava med zdraviliškim domom in vasjo. Potem se je ta park širil do današnjih gabaritov. Drevesa so v parku vzorno označena in nudijo vsej svoji lepoti tudi botanična spoznanja. Drevesne skupine dopolnjujejo z okrasnim grmičevjem in nasadi. To drevesno strukturo smo vse skozi urejamo, obrezujemo, vežemo skupaj in nekako obnavljamo, tudi dosajamo z novimi drevesi, tistimi, ki niso več v stanju, da bi naprej bila del tega parka. V letu 2018 so v parku postavili medgeneracijsko točko, igrala in naprave za ranljivejše skupine in vse generacije. In čeprav občina skupaj s termami zgledno skrbi za urejenost parka, je javno razsvetljavo in tudi urbano opremo načel zob časa. Nekako smo poiskali neke rešitve, da bomo tudi to urbano opremo in celoten park te potke prenovili. Tako so nastali eni trije projekti. V bistvu gre za obnovo te sprehajalne poti od Drviškega doma do kavarne. Da je nekaj čez 300 metrov, to bomo obnovili v peščeni izvedbi. Gledali smo večino parkov in nekako ta klasična izvedba prihaja nazaj. Potem je tudi drug projekt, ki mu pravimo ureditev zamenjava javne razsvetljave pa izvedba urbane opreme zdraviliškega parka. Tukaj bo zamenjanje vse klopi, pa koški za smeti in seveda vsa javna razsvetljava bo narejena tako, kot je bila nekoč v tem parku. Park bo prenovljen v podobi, kot jo je imel v letih nastajanja. Zato so pri načrtovanju prenove upoštevali strokovne nasvete in usmeritve celjske enote Zavoda za varstvo kulturne dediščine, ki nas nekako spremlja, pa tudi neke pogoje nam za ta dela in nas usmerja pri vsem te delu, bomo rekli. V lanskem letu pa mislim, da smo tudi naredili v parku to medgeneracijsko točko, ki pa je kar lepo zaživela. Tam se srečujejo vse generacije, invalidi, mladi, stari. Temu je tudi namenjen. Projekt obnove zdraviliškega parka v Dobrni je zastavljen v sodelovanju z različnimi partnerji. Nosilc vseh projektov pa je občina. Javna urbana oprema pa javna razsvetljava je projekt, ki je bil pridobljen na razpisu LAS. Tako da bo z tega naslova sofinanciran. Ta sprehajalna pot je del sredstev iz 23. člena, tudi pridobljenih na razpisu.
Drugo pa so sredstva občine. Sicer pa smo veseli, da lahko turistično takso vračamo nazaj v ta park. Ocenjena vrednost prenove javne razsvetljave in urbane opreme parka je nekaj več kot 70 tisoč evrov. Naložbo sofinancirata Republika Slovenija in Evropska unija iz Evropskega sklada za regionalni razvoj. Za projekt ureditve sprehajalne poti v zdraviliškem parku pa je občina prejela 31 300 evrov nepovratnih sredstev, 4 200 evrov pa bo dodala občina iz proračuna. Preureditev parka naj bi bila dokončana v spomladanskih mesecih prihodnjega leta. Na Meškovi ulici v Slovenj Gradcu je na ogled razstava Karikature so zakon, ki je plod sodelovanja društva Raum Aus pri znanim karikaturistom Jožetom Aberškom Abo. Le ta je v uk vzel mlade ustvarjalce Spuma in druge osnovne šole Slovenj Gradec. Društvo Raum Aus Slovenj Gradec se lahko pohvali številnimi nekonvencionalnimi projekti, s katerimi želijo približati tako fascinacijo kot tudi koristnost kreativnega vsakdanjem življenju. No in konkretno pri tem projektu so naš medij pač karikature, ki so pravzaprav aktualni mediji in na trenutke včasih imamo celo občutek dosti krat spregledan medij. Konkretno mi smo se posluževali portretne karikature, no in pri projektu smo povabili tako mentorja, Jože Aberšek Aba je bil mentor ustvarjalni delavnic, pri kateri so pa potem sodelovali mladi iz druge osnovne šole Slovenj Gradec in mladi Pumovci, ter kasneje tudi vsa zainteresirana javnost. No, ustvarjalne delavnice so potekale torej pod vodstvom, kot rečeno, mentorja Jože Aberšek Aba, ki je najprej mladim torej predstavil nek uvod v karikature, torej predstavil, kaj karikatura sploh je. Na to jim je predstavil tudi različne tehnike risanja in ne nazadnje so potem mladi pričeli tudi sami ustvarjati. In na Meškovi ulici je vse tja do 20. oktobra, torej na ogled vse to, kar so mladi Slovenjgradčani ustvarili, torej tudi karikature, katerih so se torej lotili v sklopu tega projekta. Ime karikatura izvira iz italijanskega jezika in pomeni smešno popačena podoba obraza. Gospod Jože se je s karikaturo srečal že v mladosti. Takrat je kraljeval zitorepec legendarnega Mikija Mustra. Me je privlačila tale ilustracija, potem sem pa sam začel nekako risati v srednji šoli svoje sošolce, profesore in sem gotovil potem domačine doma pri nas v Starem trgu. Drugače sem pa likovno bil talentiran že v osnovni šoli. Karikature so pa potem nekot prevladale bolj nad realističnim ustvarjanjem. Na tej delavnici je Aba udeležencem razkril nekaj skrivnosti dobre karikature. Kot prvo je treba znati opazovati, če smo že pri karikaturi, ta glavne se gre okoli obrazih, kar je zdelan portretne karikature, pa tudi ta delavnica je bila na, ker so tudi politične karikature, ne, pa oni vici, pa to, pa humor v sliki. Mi smo se pogovarjali o portretni karikaturi. Ja, torej, povedal sem jim, pač položil na srce, da je pač treba znati najprej opazovati obraz, katerega pač se lotimo risati, znači pomeni, opazovati, kakšen ima človek, kaj posebnega ima na obrazu, a je to nos, a je to ustnice, ali oči, ali čelo, brada, kar se da potencirati potem pri karikaturi. Ja, to je kot prvo. Drugo pa seveda so neki proporci tudi, a ne, anatomija, se mi tudi razložil, a ne, razmerja na obrazu, a ne, ki so treba upoštevati tudi to je anatomija likovna, no. Tako da so neke zakonitosti, se pravi opazovanje, potem neka anatomija obraza, potem pa seveda roka, risati. In čim več risati in trening. Kdo je pač ima namen, ne, oziroma talent. Tokrat so bile v igri karikature in Aba meni, da je prihodnost karikatur svetla. Ampak sedaj pa delajo že bolj digitalne karikature. Vete, to pa ni več pa lono roka. To je pa že pa nekaj, kak Photoshop, se ne spoznam na to,
za računalnik, sem bolj analfabet. Ampak vem, da delajo že digitalno. Ja, je prihodnost karikature, samo verjetno bolj elektronske oblike. V društvu Ravma U se zavedajo, da živimo v obdobju, ko je potrebno govoriti o določenih tematikah, zato skušajo umetnost približati ljudem. Tukaj se lahko rečem, da kot društvo Ravma U nekako naslanjamo na AU metodologijo, torej proces, AU proces je ta metodologija, ki jo uporabljamo, ki jo je že leta 65 prvič uporabil tudi umetnik Pino Poggi, ki je tudi ustanovitelj na nek način inicijator tega umetniškega gibanja. Tako da preko te metodologije pravzaprav tematiziramo različne teme, različna aktualna vprašanja, ki jih potem seveda ponavadi pospremimo z različnimi razstavami, ki potem ponovno vabijo drug krog, nasleden krog ljudi in tako dejansko tudi širimo tematike, torej preko zidov, če se lahko tako izrazim, našega društva. Tokrat so Meškovo ulico kot razstavišče na prostem izbrali načrtno. Se gre za najstarejšo ulico v Slovenjgradcu, ki ima bogato preteklost. Sedem društev, ki so včlanjena v Turistično zvezo Velenje, je v soboto obiskovalcem ponudilo pokušino različne jesenske dobrote. Turistična zveza Velenje, ki združuje sedem društev, je skozi vse leto marsikatero soboto na Velenjski tržnici popestrila zanimivim spremljevalnim programom. Danes v bistvu mi zaključujemo ta niz spremljevalnih programov. Turistična zveza Velenje za svojimi društvi enkrat na mesec, tam od aprila pa do oktobra pripravlja spremljevalni program, tako da malo popestrimo to sobotni utrip v mestu. Minulo soboto so obiskovalcem Velenjske mestne tržnice ponudili v pokušino različne lokalne dobrote. Sobota dopoldne je res tisti čas, ko se in mlado in staro dobi v mestu. Ogromne različne ponudbe tako na naši mestni tržnici kot ostalih spremljevalnih programov in se mi zdi, da je res sobotno dopoldne tisti čas, ko se Velenjčani dobimo v središču mesta. Predstavila so se turistična društva Velenje, Šentilj, Šalek, Vinska gora, Šmartno v Paki, društvo Reviva Škale in društvo Zeliščarjev Velenje. Vsi, ki delajo v društvih, so prostovoljci in svoje delo opravljajo s predanostjo, srčnostjo in velikim veseljem. Lahko splošno rečemo, da 100 ljudi, 100 članov ima društvo tako na oko, ne? Tako da je to zajemamo kar 700 prostovoljcev. Društva so zelo aktivna skozi vse leto in tudi vsako zase organizira različne odmevne prireditve. V Velenju imamo ogromno prireditev in tudi naša turistična društva so organizatorji kar številnih prireditev. Ne mine mesec, da ne bi kako društvo pripravilo kakšno prireditev. Glede na to, da je res to prostovoljno delo, se mi zdi, da je njihov prispevek k turistični ponudbi res izreden, saj marsikatero društvo pripravi celo osrednjo prireditev tistega kraja. To so tradicionalne prireditve, na katere pride tudi več kot 1000 obiskovalcev. Vsi, ki delajo v turizmu, se vedno bolj zavedajo pomembnosti te panoge in hkrati medsebojnega povezovanja ter nastopanja na turističnem trgu. To potrjuje tudi Regijska turistična zveza Saška, ki združuje medobčinske turistične zveze in društva prav zaradi krepitve turistične dejavnosti na območju njenega delovanja. Zelo dobro živi, zelo dobro, pa mislim, da je kažejo še boljši časi. Sedaj so društva zajeta iz Koroške, obeh Savinjskih dolin, Šaleške doline in del okolice Celja. Se bomo pa že v letošnjem letu in pa prihodnem letu razširili še na Kozjansko in pa Zasavje pride k nam. Kajti na Turistični zvezi Slovenije sem zadolžen za svet za razvoj TDO in moja naloga je na nek način, da poskušam po celi Sloveniji vzpostaviti te regije. 8 regij naj bi bilo, 8 regijskih zvez. In tako kot Saška deluje, bi naj delovala tudi, Saška naj bi bila za vzor ostalim zvezam. To se pravi, da društva med sabo sodelujemo, da se srečujemo na takšnih prireditvah, kot so danes. Danes so sicer tu turistične zveze Velenje društva, ampak ko se srečamo kje druge, recimo 19. bomo v Brastločah imeli prav srečanje turističnih društev, okrog 20 društv pride v Brastloče. Skratka, bi lahko rekel, sodelovanje med društvi je res na velikem nivoju in to je tisto, kar je prav.
Všeč mi je pa tudi to, da so društva začela se povezovati tudi z občinami in skupno pripravljajo prireditve, skupno se izobražujejo. Skratka, lahko rečemo, da je to, kar smo si zadali, nam popolnoma uspelo. Minulo soboto je na velenjski tržnici zapeljivo dišalo. Po lovskem golažu, langoših, domačih klobasah, restenem krompirju, sladkih dobrotah in zeliščih za lajšanje skoraj vsake bolezni. Obiskovalci pa so bili ob pokušanju lokalnih dobrot, tako kot običajno, zelo zadovoljni. Gledalke in gledalci, spremljali ste torkov VTV magazin. Na svidenje.